Poimenuj tri božičkove jelenčke. Maj pa sedem, tako da that's good. Rudolf, Dasher. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Danes je pa malo drugačni vlog, kot ste ga navajeni. Danes pa delamo božični challenge. Kaki challenge je to? Bo pa Sanja celo povedala. Ima neka božična vprašanja, na katera bomo odgovarjala, kjer je bo bolj uspešni tisti zmaga, kjer je ne bo izgubi. Simple as that. Še preko pa začnemo z vlogom, vam pa moram povedati, da tote video je sponsoriran strani Matchmastersa. Sigurno si že slišal za toto igrico. Če ne druga, ste pri nas videli v videjah, kak jo igramo. Še celo nedolgo nazaj ena izmed naših fanic igrala z mano na Kiki Family kanalu. Pa še zmagala je. Tisti, ker jo še pa ne poznate, vam pa povem, da je zelo zanimiva. 3 match game, igraš jo lahko s prijatami, z ludami po celem svetu, lahko igraš z nami. Nimaš šans, le kako ti delam. Se ti sliši zabavno? Vem ja. Kak pa dobiš toto igrico? Klikni link v opisu videa. Naloži in igraj. Pa to še ni vse. Ko klikneš Kiki v link, dobiš zastoj stvari. Pa dodatno ekstra ponudbo popusto. V božičku in skrivnostni razprodaji. Tako da obvezno, link je v vpisu, zdolodaj si jo in gremo igrat. Zdaj pa hitro smuknemo nazaj na vlog. Prvo vprašanje se glasi... Poimenuj 5 pesmi božičnih. 5 pesmi božičnih. Merry Christmas. Merry Christmas, Bela Snežinka. All I want for Christmas is you. We wish you a Merry Christmas. Ne, ne, ti zapri, ti nisi se ugotovila, jaz sem se ugotovil. Pa ne, če ti ugotoviš, je tako, da bi ugotovila. Ne, nija tekmujemo drug med drugim. Jaz pa še, Merry Christmas. Naslednje vprašanje, poimenuj 3 božične besede, ki se začne na črko B. Božič. Božič, božiček, božična zvezda, božični keksi. Naslednje vprašanje je, poimenuj 5 božičnih filmov. Sam doma ena, sam doma dva, sam doma tri, sam doma štiri. Sam doma ena. Boy Named Christmas. Kaj? Bad Mom's Christmas. Boy Named Christmas. That is... Ne! To si za jaz reč. Father Christmas. Ne! Pa jaz bi še rekla Boy Named Christmas, ampak je že Christian rekel, tako da pač mu pustim to. Ne moreš to tega reči? Se vem, da ne. Ti ho boj, jaz ne morem reči mislati. Daj razmišljaš. Ne, ne morem razmišljati, če mi nekdo razmišlja zravno na mene. Kiki Family video. Prince of Aldovia, ali kaj je bil? Prince Wedding Aldovia Royal Baby, nekaj. Naslednja, poimenuj 3 stvari, ki jih daš na božično jelko. Božične bucke, Kiki Besek. Božična zvezda. Pa, mašnice. Lučke. Povej 3 stvari, ki jih pustiš božičku na božični večer. Kekse, mandarino, Kiki Besek. Poimenuj 3 božičkove jelenčke. Maj pa 7, tako da that's... Rudolf, Dasher. Komet! Kupit! Jaz sem čistel, ti bojal. Vi napišite v komentare, kdo je zmagal toto bitko vprašanj. Kjer je pa to zadnji video letos v leto 2021, se pa lahko spomnimo enih par lepih trenutkov, ko smo jih dali v letošnjem letu skoz. Ste za akcijo, da si malo previjemo nazaj, pa pogledamo. Hvala vam za prelepo leto, ki smo ga lahko preživeli z vami. Ludniki, hvala vam, da nas spremljate, ker brez vas ne bi bilo nas. Se vidimo kar kmalo v leto 2022, to je čez par dni. Uživajte, fajn se imejte, Sanja pravi, veliko se smejte. In 3, 2, 1. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself. Go on, one more time. See me for me.
I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself. Go on, go down. See me for me.